Mislim, da je čas delitev, da smo presegli to obdobje, ko se delimo na leve, desne, takšne in drugačne. Mislim, da predvsem zaradi izzivov, ki so pred nami, pa tudi zaradi teh dogodkov, ki dejansko pripeljajo do fizičnega nasilja posameznikov, ki se ne strinjajo z tem ali onem, nas preprečuje, da si je treba podati roko. In jaz želim nagovoriti vse in povedati tudi tistim, ki se ne strinjajo z mojimi stališči ali pa ne podpirajo moje politične poti, da bom kot predsednik republike zastopal tudi njih. Načeloma, kot predsednik republike, je moje mnenje, da mora najprej dobiti priložnost relativni zmagovalec volitev, vkolikor tam ni večine, potem dobi tisti, ki ima zagotovljeno večino. Prepričan sem, da bova odlično sodelovala. Vsakemu je interesu, da se Slovenija razvija naprej. Še posebej mora biti to interes tistim, ki vodijo odgovorne funkcije. In jaz sem bil vedno odprt za dialog in to nameravam, to bo osredno vodilo tudi mojega mandata predsednika republike.